Lepo pozdravljeni in dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Današnja pravljica je prav posebna, saj jo z velikim veseljem poklanjam Juliji, ki skupaj z mamico prav vsak večer prisluhne zgodbam iz našega pravljičnega sveta. Iskrena hvala obema. Draga Julija, naj te današnja zgodba nežno objame, ti nariše nasmeh na obraz ter prižge iskrice v očeh, kadar boš potrebovala malce poguma ter topline. Naj te zgodba spomni, da si res nekaj posebnega in da je v tvojem srcu prostor za vse lepe stvari. V tokratni, nežni in srčni zgodbi bomo namreč spoznali levinjo Kiaro, ki je prav tako spoznala, da je savana dovolj velika za prav vse, ki jo imajo radi. Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici za Julijo z naslovom Kiara, najpogumnejša levinja. Na robu zlate savane, tam, kjer se sonce zvečer nežno potopi v visoko travo, je živela majhna levinja po imenu Kiara. Kiara je bila nekaj res posebnega. Njene oči niso bile le zlate kot pri drugih levih, ampak so bile v barvi jantarja in v njih so se lesketale drobne modre iskrice. Mami Nala je vedno govorila, da so v njenih očeh zrcali sinje modro nebo. Nekoč, ko je bila Kiara še čisto majhna kepica z mehkim kožuščkom, so bili vsi skupaj srečna družina. Kiara z mamico Nalo in očkom Aaronom. Skupaj so se greli ter poležavali na soncu in uživali v skupnih trenutkih. A nekega dne se je savana začela spreminjati. Poti Kiarine mamice in očeta niso več tekle v isto smer. Začela sta hoditi vsak po svoji strani prostranega travnika in Kiara kar naenkrat ni več zaspala med obema hkrati. Mami, sem jaz kriva, da očka ne živi več z nama? Je nekega večera tiho vprašala Kiara, ko so se v njenih jantarno obarvanih očeh nabrale solze. Mami jo je tesno objela in z najmehkejšim glasom zašepetala. Nič nisi kriva, Kiara. Ti si tista, ki naju še vedno povezuje in tako bo ostalo za zmeraj. Včasih se odrasli levi razidejo, a njihova ljubezen do mladičev ostane močnejša od katerekoli nevihte. Čez nekaj časa je mami Nala spoznala novega leva po imenu Leon. Leon je bil igriv, glasen in poln smeha. Kiara se je sprva spraševala, ali bo v savani dovolj prostora za vse, a Leon jo je s svojimi besedami hitro pomiril. Tvoja savana se ni zmanjšala, Kiara. Zdaj je postala še širša in v njej je še več prostora za tiste, ki te imamo radi. In tako se je Kiarino življenje začelo odvijati na dveh čudovitih koncih savane. Pri očetu Aaronu se je še naprej učila modrosti. Naučil jo je, kako prisluhniti šepetu vetra, kako potrpežljivo čakati v visoki travi in kako prepoznati prihajajočo se nevihto, še preden pade prva dežna kaplja. Z njim so bili večeri mirni in polni globokih pogovorov. Kiarine oči so v Aaronu postale globoke in mirne kot večerno nebo. Pri očimu Leonu pa je bilo vse drugače. On jo je učil skakati čez najvišje suhe veje in rjoveti tako glasno, da so se še ptice prestrašeno dvignile v zrak.
Z njim je bila savana polna igrivosti in smeha. Ob njem so Kiarine oči zažarele in se zaiskrile kot sončni žarki na vodi. Včasih pa so se drugi mladiči tiho spraševali: Poglejte Kiarino družino. To ni običajno. Vsak ima samo enega očeta. Kiara je skozi šepet vetra slišala njihove glasove. Takrat se jim je pridružila, ponosno dvignila svojo lepo glavo, njene nenavadne oči pa so se odločno zasvetile. Jaz imam 2, jim je odgovorila. Eden me uči miru, drugi me uči ognja. In ker imam 2, je v mojem srcu prostora za še več ljubezni in modrosti. Mladiči so utihnili, saj nihče ni znal tako dobro prisluhniti tišini kot Kiara in prav nihče se ni znal tako pogumno veseliti novih izzivov. Nekega poletnega dne pa je nad savano pobesnela strašna nevihta. Veter je tulil in mladiči so bili prestrašeni. Kiara pa se ni zmedla. Spomnila se je Aaronovih nasvetov o vetru in natančno je vedela, kam se skriti. Ob tem pa se je spomnila tudi Leonovega poguma in zarjovela tako močno, da so ji vsi sledili v varno zavetje. Ko se je nebo naslednjega dne razjasnilo, so vsi v krdelu spoznali, da je Kiara prav zagotovo najpogumnejša med njimi. A Kiara je skrbno varovala svojo skrivnost. Ni bila pogumna zato, ker bi bila največja, ampak zato, ker je v svojih posebnih očeh znala združiti ljubezen obeh očetov in varnost svoje mami. Tistega večera je Kiara ležala med mami in Leonom, v mislih pa je bil z njo tudi oče Aaron. Mami, je rekla, ko se je stisnila k njej. Savana je res dovolj velika za vse nas. Mami jo je poljubila tik nad njenimi čudovitimi očmi in ponosno rekla: Tako je, moja Kiara. Savane ne deli razdalja. Povezujejo ljubezen, ki se zrcali v tvojem pogledu. In če bi takrat kdo zares prisluhnil šelestenju trave, bi slišal, da celo veter šepeta: Kiara, najpogumnejša levinja. Kako čudovita in topla zgodba. Včasih se poti res razidejo, a ljubezen še vedno ostane. In tako kot Kiara, je tudi Julija deklica z velikim srcem, v katerem je prostor za prav vse, ki jo imajo radi. Draga Julija, naj te ta zgodba spomni, da si nekaj res posebnega in prav zagotovo si najpogumnejša deklica. Tvoja mami, ati, bratec Jakob in Silvo te imajo neizmerno radi. Prav vsi. V mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še Disneyjevi pravljici z naslovom Levji kralj. Prijazno vabljeni k poslušanju. Pravljičen pozdravček Juliji ter pa seveda vsem ostalim poslušalcem pravljičnega sveta v mojem knjižnem kotičku. Čau, čau! Bravo, odlična zgodba.